Mestna občina Celje zaključila obnovo Kolškove ulice. Izposoja knjig v osrednji knjižnici Celje je mogoča tudi v času epidemije. Celjski župan Bojan Šrot ob 100. rojstnem dnevu sprejel častnega meščana Iva Grobelnika. Daša Grm novo sezono odprla s 5. mestom v Budimpešti. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, dober večer. Mestna občina Celje je zaključila z rekonstrukcijo Kolškove ulice od križišča z lokalno cesto Celje-Teharje do parkirišča pri mestnem pokopališču. 230 metrov dolg odsek so uredili v 2 mesecih, naložba pa je občino stala 145 000 evrov. Na tej glavni dovozni cesti za osrednje celjsko pokopališče se doslej 2 nasproti vozeči vozili na delu ceste nista mogli srečati. Za tukajšnje prebivalce in obiskovalce pokopališča je tako tik pred letošnjim dnevom mrtvih poskrbela mestna občina Celje, ki se je odločila za prenovo in razširitev ceste. Prej je bila cesta široka le 4 metre, kar je nasproti vozečim voznikom med srečevanjem povzročalo nekaj težav in slabe volje. Zdaj je cesta širša za meter, na odsekih, kjer so objekti, pa za 80 cm, tako da je vožnja po njej tako za tukajšnje stanovalce, kot tudi za obiskovalce mestnega pokopališča, lažja in seveda tudi varnejša. Lažji pa je tudi uvoz iz lokalne ceste na Kolškovo ulico. Že ob koncu poletja so tu zabrneli stroji in delavci Voca so cesto v 2 mesecih povsem obnovili. Tako to zdaj že lahko uporabljajo tudi obiskovalci pokopališča. V sklopu projekta, ki smo ga začeli konec avgusta letos, smo zamenjali vse komunalne vode in postavili novo javno razsvetljavo. Pločnikov žal zaradi pomankanja prostora nismo mogli zgraditi. Gradbena dela so stala okoli 145 000 evrov, izvajalo pa jih je podjetje Voc Celje. Celoten obnovljen odsek je dolg 230 metrov. Zaradi vseh sprejetih ukrepov in priporočil za zajezitev širjenja virusa COVID-19, delo v osrednji knjižnici Celje poteka nekoliko drugače kot običajno. Izposoja knjig je sicer še vedno mogoča, so pa morali odpovedati večino dogodkov, ki so jih nameravali izpeljati v prihodnjih dneh. Nekatere dogodke bodo pripravili v virtualni obliki. Življenje je v teh dneh, se zdi, skoraj obstalo, a vendar dejavnosti tudi knjižnic še vedno ostajajo dostopne. Tako je celjska knjižnica odprta, a vendar z nekaterimi omejitvami. Vračilo gradiv še vedno poteka izključno v knjigomat pri vhodu, namreč to gradivo gre v karanteno za 72 ur, sicer pa obisk v knjižnici in pa urnik poteka ustaljeno, tako kot smo navajeni. Pri vhodu si je potrebno razkužiti roke, seveda običajno zdaj že nadeti zaščitno masko in pa seveda spoštovati varnostno razdaljo, sicer pa delo v knjižnici poteka normalno, vsi lahko odidejo med knjižne police, si sami izberejo gradivo. Priporočljivo je, da se v knjižnici zadržujejo čim manj časa, zato pa je na voljo so knjižničari, ki seveda svetujejo, da se gradivo čim prej želeno najde. Ako vstopimo v knjižnico, moramo upoštevati vse varnostne ukrepe, kaj ne da? Tako, v knjižnici je potrebno spoštovati vse varnostne ukrepe, tako kot sem omenila, razkužiti roke, nadeti masko, prav tako smo pri vhodu namestili termokamero, namreč, kot vemo, obvezno ni, je pa seveda priporočljivo, da si vsak ob vstopu tudi izmeri temperaturo. Kar nekaj dogodkov ste pripravljali tudi v jesenskem obdobju, letos bodo ti prišli verjetno v večji meri tudi na splet. Tako je. Vse dogodke, ki smo imeli pripravljene za letošnjo jesen, smo v preteklem tednu odpovedali. Prav tako smo odpovedali tudi dejavnost univerze za 3. življenjsko obdobje. Pripravljamo pa ponovno virtualne literarne kavarne, tako kot v spomladanskem času. In sicer že novembra, ko je mesec splošnih knjižnic, pričakujemo, da bomo izvedli prvo. Osrednja celjska knjižnica torej do nadaljnega posluje normalno. Vse ažurne informacije pa spremljajte tudi preko njihove spletne strani ali pa jih pokličite v samo knjižnico.
Častni meščan Celja Ivan Grobelnik je prejšnji konec tedna praznoval svoj 100. rojstni dan. Ob tej priložnosti ga je v svoji pisarni sprejel celjski župan Bojan Šrot, ki doslej v svoji pisarni še ni gostil stoletnika. Grobelnik je v lanskem letu prejel naziv častni meščan Celja. Leta 1944 je skupaj s tovariši izpeljal junaško dejanje v celjskem Starem Piskru, iz katerega so po nemških podatkih osvobodili 129 zapornikov. Najvišje celjsko priznanje je prejel tudi za negovanje spoštljivega spomina do narodno-osvobodilnega boja in boja proti nacifašizmu ter za širjenje domoljubja in pravičnosti. Ivan Grobelnik je za svoje leta v izjemno dobri kondiciji. Do svojega 98. leta je vozil avto, zase še vedno poskrbi sam, čeprav živi v domu upokojencev. Najboljša slovenska umetnostna drsalka, Celjanka Daša Grm, je na svoji prvi tekmi v novi drsalni sezoni osvojila 5. mesto na pokalu Budimpešte. Članica drsalnega kluba Celje se namerava v začetku novembra udeležiti mednarodne tekme v Milanu, prvi cilj nove sezone pa je izpolnitev norme za nastop na svetovnem prvenstvu, ki naj bi bilo marca prihodnje leto v švedskem Štokholmu. Z nastopom sem načeloma zadovoljna. Prva tekma je vedno nekakšno vprašanje, kako bo. Ker nekaj časa nisem tekmovala. Nazadnje sem tekmovala februarja. Tako da je treba se spet nazaj srečati z občutki na tekmah. S temu pa niso pripomogli novi programi, ker še niso tukaj pelani, kakor so naprimer bili prejšnji, ko sem jih vozila 2 leti, tako da je bilo kar zanimivo, kar velik izziv, ampak na splošno sem ugotovila, da sem kar dobro pripravljena za začetek sezone in sem z nastopom zadovoljna. Grmova se je v madžarski prestolnici predstavila z novim programom, zanjo netipično glasbo in koreografijo. Pri pripravi programa je sodelovala z nekaterimi svetovno znanimi posamezniki. Ja, načeloma vedno iščem nove izzive in načine, da se še izboljšam, da še pokažem, kaj znam. Tu sem tudi bila dosti pogumna, da sem si izbrala mogoče malo netipične glasbe za mene, s tem tudi koreografije in se moram še navaditi na to. Načeloma sem drsalne dele kar sama sestavila, potem pa nadgradila gibe in plesne dele z Jagodo Batagel. Dolgi program je pa z idejami pomagal Tom Dixon iz Amerike, ki je svetovno znan koreograf, s katerim smo imeli smo bili srečni, da smo imeli priliko sodelovati z njim v juliju, ko je bil tukaj mednarodni kamp v Celju. Tom je delal z svetovnimi prvaki in svetovnimi znanimi imeni, tako da sem kar ponosna, da sem lahko z njim delala. Za kondicijski del priprav 29-letne Celjanke še vedno skrbi njen kondicijski trener Anej Wagner. To je res velik del, sploh pri mojih letih, res mi treba pametno načrtovati treninge, da ne pride do poškodb, da prideš v neko pripravljenost do časa tekme in tu se moram res zahvaliti Anejo Wagnerju, ki me skozi spremlja in usmerja in pomaga pri tem, tak da brez njega najverjetneje me ne bi bilo več tukaj. Grmova bo na naslednjih tekmah skušala čim prej doseči normo za nastop na svetovnem prvenstvu v Štokholmu. Normo bo izpolnila, ko bo osvojila 51 tehničnih točk v prostem programu. Ja, tako je. Letošnje svetovno prvenstvo so kvalifikacije za olimpijske igre in to mi je pač cilj. Do svetovnega prvenstva moram pa zbrati tehnične točke v dolgem programu. Lansko leto mi je res malo zmanjkalo. Zbrati moram 51 in res sem bila blizu, ampak nažalost ni šlo skozi, tako da moram letos to narediti. Na vseh teh mednarodnih tekmah, ki se pa zdaj udeležujem, imam možnost zbrati, tako da možnosti je še kar nekaj. Tako se neka pripravljenost na začetku sezone je dobra, tako da mislim, da ne bo problema. Plan tekem, na katerih bo Grmova nastopila v naslednjih mesecih, je že narejen.
Nanj pa bodo zagotovo vplivale aktualne razmere povezane s koronavirusom. Ja, v bistvu sem že od začetka sezone sem si naredila plan, ki pa se je žal že spremenil, ker sem imela namen iti na Slovaško ali na Češko na tekmo, pa so v bistvu vse te tekme so bile odpovedane, tako da zdaj grem v Milano. Naprej upam, no, da bo tekma v Celju, Skate Celja, ki bo letos prvič za člane. Potem naprej pa Innsbruck, Zagreb, potem je že državno prvenstvo, no, potem sem pa že konec leta. Jaz upam, da bojo te tekme izvedene in da bom lahko šla na njih. Grmova je na zadnjem svetovnem prvenstvu leta 2018 osvojila 18. mesto. Jutri bo v hribovitem svetu zahodne Slovenije pretežno oblačno, drugod bo večinoma sončno, pihal bo jugozahodni veter. Jutranje temperature bodo od 6 do 11, v severni Sloveniji okoli 3, najvišje dnevne pa od 15 do 21 stopinj Celzija. V petek bo zmirno do pretežno oblačno, v Posočju lahko pade kakšna kaplja dežja. Več sonca bo na vzhodu države, še bo pihal jugozahodnik. V soboto bodo krajevne padavine prehodno zajele večji del Slovenije, ob morju bo lahko tudi zagrmelo. Padavin bo več na zahodu. Jutri nas torej čaka prijetno toplo popoldne. Hvala, ker ste bili v naši družbi. Prijeten preostanek večera in nasvidenje.